živijo, malo sem zmatran, kaj sem si ogen zakuril. In vam nekaj eno rešitev vam zapovedati. To je sporočilo vsem, ki so ljubitelji sinje modrega neba. Tale ogen, tale odprt ogen, je bil včeraj zakurjen, ko je bilo čist sivo kovinsko nebo na debelo. Po pol ure tegale ognja iz bukovih drv in smrekovih je bila tukaj gor luknja v njihovem zločinskem sistemu. Čez dve ure je bilo pa 30 km okrog jasno. Ja? Kaj vam sporočam? Kako se boriti proti zločincem novega svetovnega fašizma? NATO, NASA, Rothschild, Rockefeller, fašizem. Vsakič, ko začnejo špricati chemtraili z nanodelci, ki se grejo transhumanizem, zakurte taborni ogen in popazujte nebo. Ne more struktura se obdržati, pa več boste dal gor mokrih vej, več bo dima, večja bo luknja. Zdaj so suhe stvari, ampak je lahko tudi mokro. Ja? Za konec vam povem še to. Premagali smo njihov zločinski. Pa je to, oni pravi sistem. Ko začnejo špricati po vsej Sloveniji, zakurte ognišča od zunaj. In opozorite nebo. Ne morejo delati vremena. Zato so prepovedali odprt ogen, samo zato. No, kurte, vsakič ko špricajo kurte, evo. Ne verjamete na besedo? Pol pa morate poizkusiti. To je rešeno. Vreme je dela ogen. Mi ga delamo. S tem. Civilna iniciativa Modro nebo. Vsakič, ko špricajo, ne začeti jamarati pa preklinjati. Vi samo vzemite šibice, papir, karton, takele trske in zakurte. Evo, Bog vas blagoslovi.